Spoštovane gospe, gospodje, cenjeni gosti. Lepo pozdravljeni in dobrodošli na nocojšnji slavnostni prireditvi, ki jo ob ustanovitvi območnega odbora za spodnjo Savinjsko dolino organizira Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve. Združenje združuje vse, ki so sodelovali pri ustvarjanju političnih, kulturnih in gospodarskih temeljev osamosvojitve. Pripravah na osamosvojitev Slovenije pri sami osamosvojitvi ter pri obrambi domovine, to je vojni za Slovenijo. Združuje tudi vse tiste, ki delijo vrednote slovenske osamosvojitve. Velik prispevek k veličastnemu mozaiku slovenske osamosvojitve so seveda dali tudi ljudje z območja spodnje Savinjske doline in seveda tudi občani občine Prebold. Zato na oder vabim občana občine Prebold, gospoda Vinka Debelaka. Spoštovani, danes je v Preboldu izjemen večer, kajti v goste ste prišli tisti, ki ste nam res najdražji. In dovolite, da nekatere od vas, nam dragih gostov, vendar lepo pozdravim in nam izrečem prav posebno dobrodošljico. Seveda najprej našemu prvemu predsedniku, oziroma predsedniku naše prve slovenske vlade, tako pač pri nas tudi štejemo, gospodu Lojzetu Peterletu. V tej prvi slovenski vladi je seveda imel položaj obrambnega ministra gospod Janez Janša. Gospod Peterle in gospod Janez Janša so danes seveda tudi naša osrednja akterja tega lepega večera, za katerega sem pripričan, da ga bomo danes skupaj tu poustvarili. Seveda pa lepo pozdravljam tudi vse druge člane prve slovenske vlade, ki ste tu navzoči, gospoda Vavčarja. Pa vse da... Seveda pa lep pozdrav velja tudi članom nekaterih drugih vlad, kasneje, ko sem tu vas nekaj videl. Lepo pozdravljeni v Preboldu. Dovolite samo še nekaj besed, kajti, ko sem že rekel, to je izjemno večer, tako za Prebold, kot tudi za spodnjo Savinjsko dolino, kajti redko kdaj imamo seveda priložnost, da se pogovarjamo z aktivnimi, še aktivnimi ustvarjalci tistega, kar ste nam seveda pred dobrimi 20 leti dali in kar je temelj tega, na čemer danes mi še vedno gradimo in bomo tudi jutri gradili tisto, kar smo takrat zastavili, pa morda malo drugače želeli, kot se nam je zaenkrat zgodilo. Zanesljivo sem pa prepričan, da ste še pripravljeni nas voditi in delati tako, kot smo se pred 20 leti pravzaprav odločili. In da ti cilji so še vedno pred nami, sem moram pa reči, izreči najbolj mnenje večine, da smo še vedno pripričani, da so tudi uresničljivi. Torej vsi skupaj še enkrat dobrodošli v Preboldu, če dovolite, da malo vse nekaj tudi v kraju povem. Kraj, občina, tu štejeta nekaj več kot 5000 prebivalcev, kar je morda danes tudi pomembno. Pri nas je vse gospodarstvo, ki smo ga nekdaj imeli in vlastnili, propadlo, danes pa vendarle je tu dovolj dela za vse tiste, ki se živijo in tudi za številne iz bližnje in daljne okolice. Tako da lahko rečemo, da imamo temelje, na katerih lahko gradimo pravimo svetlo, budućnost za nas in naše otroke. Sedaj pa naj povem predvsem tistim, ki ste nas vodili pred 20 leti in ki ste seveda tudi največ tvegali v tem našem osamosvojitvenem boju, da se tu tega vaših dejanj in dejanj vseh drugih osamosvojiteljev seveda dobro zavedamo in se temu tudi v primernih priložnostih poklonimo njihovemu delu, njihovemu spominu. V občini Prebold praznujemo občinski praznik na dan državnega praznika Dneva osamosvojitve, zima so Dneva samostojnosti, kajti mnenja smo, da je to pač tudi za to občino največji
dogodek v tej naši zgodovini in se na tak način seveda primerno odzovem. Prav pred kratkim smo tu v neposrednji bližini 200 metrov od nas v muzejski zbirki Prebold skozi čas postavili prikaz tudi Prebolda v tem osamosvojitvenem času. Priprave na čas osamosvojitve, same tudi vojne dogodke, tako rečem, in pa seveda tudi kasneje dogajalo. Bomo prosili vas, danes bo Cedvinem že dodatno tak dober prispevek temu, da bomo še osvetlili in dopolnili prikaz tistega časa. Kajti 20 let je lahko malo, lahko pa tudi veliko. Boste videli, da tudi kar nekaj tisti, ki so bili takrat zelo, zelo pogumni in pomagali v samostojnosti, v samostojnosti, ni več pred nas, med nami. Zato je izjemno pomembno, za nas pa seveda veliko veselje in izjemna sreča na zadnje tudi seveda, da imamo priložnost iz vaših ust slišati, kako pa je bilo tam, kjer nas seveda ni bilo zraven. Dogajanje v spodnji Savinjski dolini pa je do neke mere bilo prikazano s pomočjo vseh tistih, ki so se v ta naš čas takrat gradili, ga se tudi danes še pripeljajo. Tako da lahko rečemo, da so v obliki knjižnih zapisov zgodovinskih, zdaj zelo lahko rečemo, ne zgodovinskih dogodkov iz 20 let, sodelovali tako člani takratnega štaba teritorijalne obrambe na čelu z poveljnikom Adijem Vidmajerjem, ki je na zadnje tudi častni občan občine Prebold zaradi dogodkov, ki jih je takrat pomagal so ustvariti, voditi, pa vsega ostalega, kar je tudi počel in stvaril za dobrobit krajanov in občanov občine Prebold. Seveda, tudi iz policijskih vrst so se potrudili, pripravili knjižni pregled dogodkov takrat in te knjige so seveda tudi v muzejski zbirki tu v Preboldu, kjer bomo seveda še neke stvari podrobnih tudi še dodali kasneje. Sem pa rekel seveda, da nekaterih ni med nami, to meni predvsem želim omeniti tiste, ki so pred 20 leti zbrali korajžo in sprejeli v hrambo orožje, tudi tem se bomo danes seveda odložili. Žal pa seveda, ko pravimo v 20 letih od 4 družin, tu pri nas sta pravzaprav samo še ena, da sta med nami in seveda tudi živa še mož, oziroma gospod in gospa Lubnikar, za družino, ki je takrat seveda sprejela orožje. Žal pa so v Atlovi družini takrat gospod in gospa seveda že pokojna, z nami je pa seveda sin. Pokojni je žal tudi, so še tudi iz vseh drugih držav tudi nas. Vendar, ko sem že rekel, vsako leto se imamo še kar nekaj drugih dogodkov, tako da se vsako leto srečamo z vsemi temi družinami. Razumem, ko se lahko ne se srečajo vsi takratni oblikovalci in vodje osamosvojitvenih dogajanj na našem koncu. Tako da ne se ljudi spominja v ste čase. Da ne bom predolg, kajti vsi želimo slišati nekaj drugega. Ne? Torej še enkrat iskreno dobrodošli med nami in bodite dobrodošli tudi kadarkoli drugič, ko pridete sem in vabeni, da ste veliko krat med nami. Hvala lepa. Komorni pevski zbor Glas srca je bil ustanovljen 16. novembra leta 2007. Že od samega začetka ga vodi Tjaša Ribizel. Pevski zbor je sprva predstavljala vokalna skupina 6 članov. Število teh pa se je skozi leta spreminjalo. Danes zbor šteje 15 revnih članov, ki se zbirajo dvakrat tedensko na pevskih vajah. Poleg petja liturgičnih obredih sodeluje tudi na raznih koncertih in prireditvah različnih tematik. Hkrati pa vsako leto januarja organizirajo tako imenovani koncert z namenom, ki združi večji del ustvarjalcev različnih glasbenih žanrov, ki delujejo v občini Prebold. Danes se nam bodo najprej predstavili s pesmijo Na Lipici, potem bodo pa zapeli še pesem Predica.
komorni pevski zbor Glas srca pod vodstvom Tjaše Ribizner. Za vrednote slovenske samosvojitve je domoljubno društvo, ki združuje državljane Republike Slovenije ter Slovence za mestu in po svetu, ki imajo pozitivni odnos do svoje domovine in slovenske samosvojitve. Kakšne bodo aktivnosti in kakšne cilje so se zastavili v območnem odboru za spodnjo Slovensko dolino, pa nam bo na kratko predstavil predsednik odbora, gospod Alojzij Cilešek. Srčen pozdrav vsem, ki ste danes naši goste. Sporočam vam, cenjeni goste, da smo pravkar v sosednji dvorani gasilskega doma ustanovili območni odbor Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve. Osnovni cilji našega združenja so ohranjanje vrednot slovenske osamosvojitve, krepitev domoljubja in narodne zavesti ter ohranjanje pristnega zgodovinskega spomina na dogodke iz obdobja osamosvojitve. Delovali bomo kot civilna družba, predvsem na lokalni ravni in mislim, da bomo imeli marsikaj za postoriti. Danes so časi podobni kot v 90-ih letih, morda še teži, saj nam trenutno manjka poguma, da bi zopet stopili skupaj in z demokratičnimi metodami preprečili današnjim oblastnikom, da nenehno potvarjajo dogodke osamosvajanja, čisto celo tako daleč, da potvarjajo nastanek slovenske države in zasluge za to pripisujejo Kučanu in njegovemu klanu, ne priznajo, da je Demos takratnim predsednikom Jožetom Pučnikom najbolj zaslužen za ustanovitev demokratične domovine Slovenije. Med nami je danes kar nekaj zaslužnih prijateljev iz časa Demosa. Tu je gospod Lojze Peterle, prvi predsednik vlade. Tu je gospod Janez Janša, prvi obrambni minister. Nadalje med nami predsednik združenja VSO, gospod Slavko Kmetič, takrat Demosov poslanec in predsednik sindikata strojevodij, ki je veliko pripomogel, da miting resnice v Ljubljani ni uspel. Kaj pa danes? Vsi omenjeni prijatelji so danes trn peti rdečim oblastnikom in bi jih radi vse po vrsti onemogočili z raznim blatenjem po medijih, ter jih naraje celo strpali zapor. Omenil sem pozdravil gospoda Bavčarja, ki je tudi pred nami, se lepo pozdravljam.
bom navedel lokalni primer, kako lokalni oblastniki negirajo zasluge Demosa in potvarjajo zgodovino. Pomladi leta 90 pred volitvami je bilo zborovanje Demosa v Žalcu v Žalskem gasilskem domu, kjer je bil ustanovljen Demos za spodnjo Savinjsko dolino, bil je med drugimi prisoten tudi gospod Janez Janša. Na volitvah v zbor občin so zmagale pomladne stranke združene v okolici Demos. Tako je bil prvi predsednik občinske skupščine, predsednik Demosa, gospod Milan Dobnik, nažalost že pokojni. Po nekaj letih so zavedni ljudje Žalca hoteli ta dogodek obeležiti na spominsko ploščo in jo graditi na stavbo gasilskega doma. Ampak za manj. Lastniki so to zavrnili in tudi takratni župan ni imel posluha za to in tako so ostale vse sledi Demosa v Žalcu zabrisane. Nadalje je bilo pomembno leto 94 za razvoj lokalne samouprave. Namreč prvič po letih, v 45 letih se je zopet volilo v novo nastalih občinah. Nažalost smo bili Savinjčani takrat izigrani in smo morali voliti še v skupni občini Žalec. No, Savinjčani smo takrat še enkrat pokazali, da znamo stopiti skupaj. Pomladne stranke smo podpisali koalicijsko pogodbo za skupen nastop na volitvah in zmagali. Pomladne stranke smo ves mandat strajali na začrtani poti in s težkimi mukami smo konec leta 98 v Savinjski tudi dobili svoje občine. Danes po 15 letih lahko rečemo, da se je splačalo, kajti z nastankom novih občin se je kvaliteta življenja na podeželju bistveno izboljšala, saj je veliko odročnih naseljih dobilo prepotrebno infrastrukturo. Naše združenje se bo razumelo, da današnjim oblastnikom ne bomo dovolili ukinjati občin, nobene centralizacije podobne prejšnjemu sistemu, ko smo imeli enega župana za vso Slovenijo, to je bil Centralni komitet Zveze komunistov. Tako bo našo močno... Tako bo naše območno združenje za vrednote slovenske osamosvojitve spodnje Savinjske doline poskrbelo, da politični in zgodovinski dogodki tistega časa ne bodo šli v pozabo in se morajo zapisati na ustrezno mesto. Danes ne najdete v dolini mesta, ko bi bilo kaj zapisanega o političnem delovanju Demosa v času osamosvojitve Slovenije. Mi, ki smo danes tukaj, zbrani smo še v sebi, nosimo še v sebi nekaj uporniškega duha, zato ne bomo nikomu dovolili, da nam ukrade našo ljubo Slovenijo, nam predrago domovino. Lepo pozdravljeni, želim vsem prisotnim še prijetno počutje v Prebojdo. Videl sem tudi nekaj obrazov takratnih svetnikov, njih vse skupaj lepo pozdravljam. Med nami je tudi nekdanji poslanec Mirko Zamernik, ki nam je takrat veliko pomagal, da smo dobili svojo občino in ga še enkrat iz tega mesta lepo pozdravljam in se mu zahvaljujem in ga prosim še naprej za pomoč. Temeljna točka programa Združenja za vrednote slovenske samosvojitve je zlasti aktivno uveljavljati in promovirati vrednote in ideale slovenske samosvojitve. Med drugim se zavzemajo tudi za zgodovinsko pravične vzgojne in izobraževalne procese v slovenskih šolah. Sodelujejo Slovenci za mesto in po svetu in spodbujajo javno manifestiranje slovenske pripadnosti. Na odzer vabim današnjega slavnostnega govornika, predsednika Združenja za vrednote slovenske samosvojitve, gospoda Slavka Kmetiča. Spoštovani prisotni, spoštovani župan, spoštovani predsednik prve slovenske vlade, spoštovani predsednik osamosvojitve, odnosno dveh vlad slovenskih, gospod Janez Janša, Lojze Peterle, tudi v bistvu vsi tisti, ki ste, rekel, delali slovensko državo in lepo zdrav v mojem imenu, predvsem pa tudi čestitke novemu vodstvu območnega dvora Savinjske regije, ki upam, da bo prav tako uspešen, kot je bil v času osamosvojanja slovenske države. Danes smo se zbrali, da obudimo spomin na najbolj veličastne trenutke v zgodovini slovenskega naroda, ko je po mojem mnenju nastal pravi čudež, odnosno s pomočjo pravih ljudi na pravem mestu, ta čudež se imenuje ustanovitev slovenske države. Nažalost pa, ko danes gledamo medije ali pa poslušamo, kaj se dogaja v Sloveniji,
Večina ljudi ne zna odgovoriti na dva najbolj preprosta vprašanja. Zakaj in kako je nastala slovenska država? To je grozljivo, še bolj pa to, ko so potem že ena javna mnenjska raziskava, ki pravi, kdo je najbolj zaslužen za osamosvojitev, prvi Kučan, drugi Janša, potem pa konec. Ne? Mislim, to je sprenevedanje, manipulacija in zločin nad pravico in resnico. Društvo za vrednote slovenske osamosvojitve se bo z vsemi silami, ki jih ima na voljo, oprlo te manipulacije in laži in bomo naredili vse, da bo prava resnica slej ko prej zavladala v Sloveniji, da bo ljudje vedeli, za kaj se gre. Vendar kljub temu dovoljte, se bo ta potem govornika o teh stvarih verjetno mečkam bolj podrobno govorila, ampak bi pa dal par misli, kako je nastalo, pa tudi zakaj je danes temu tako kot je, pa bi kar začel. Poglejte, slovenska država je nastala zaradi tega, ker je bil komunizem v globoki krizi, tako v vzhodni Evropi, kot tudi v Sloveniji in Jugoslaviji in to politični, ekonomski, odnosno gospodarski, pa tudi socialni. Vi morate vedeti, da so se že 85 leta začeli štrajki tako v Makedoniji kot v ostalih republikah. V Sloveniji je bilo do prvih volitev čez 2000 stavk, o tem se ne govori nič. Dejansko je bilo gospodarstvo v kolapsu, v rasulu in zadeva je bila na robu preživetja. Da so to stanje oblažili, so imeli 88 leta pogajanja z mednarodnim denarnim skladom in takrat je Kučan na Vojtasno povedal svojim šefom Udbe, če pogajanja ne bojo uspešna za mednarodnim denarnim skladom, govorim zaradi tega, ker se zgodba po 25 letih ne način ponavlja, bomo imeli vojni komunizem, kar pomeni, da bomo imeli hrano na bone. Ob tem, da je vsa zahodna Evropa cvetela v blagostanju, je komunizem propadel samo od sebe, brez vojne, brez požarov, brez potresov, sistem se je sesihl. O tem se danes ne govori, ampak govori, kako je bilo včasih fajn, danes je pa vse narobe. Zopet groteskno in nemogoče. To je bil prvi pogoj. Seveda, na osnovi vseh teh kriz se je začelo potem tudi demokratično vrenje, tako v vzhodni Evropi, spomnite se množičnih demonstracij v vzhodni Nemčiji, na Poljskem, Solidarnost, na Mađarskem in tako naprej. V Sloveniji je bila specifika, ko se je mogoče to začelo z specifičnim procesom proti četverici, veste, slavni proces JBTZ, ne? Tla se je prvič narod zbudil, ampak zbudil se je v tem smislu, da je začel zastopati človekov pravice, ni pa še razmišljal o slovenski državi ali pa o širših demokratičnih procesih. No, kakorkoli že, ta mednarodni denarni sklad je dejansko takrat pomagal, to moramo raziskati, po naših informacijah cirka 5 milijard dolarjev prišlo takrat v Beograd in s tem je potem Marković uvedel, spomne se, konvertibilni dinar 1,7 in kar čez noč ob 1000% inflaciji so nam plača rasle iz 100 mark na 1000 mark. Tudi to je bil en čudež ali pa fenomen, ki je trajal sicer kratko, ampak tudi na ta račun so tisti, ki so imeli denar pa možnost imati bančne kredite, bogatelj, ker so praktično za stojen kupovali marke in jih spravljali potem za privatizacijo, odnosno za ostale tajkunske zgodbe. No, ampak ta zahteva, poleg tega, da se daje denar, je bila tudi, da se začne proces demokracije, odnosno, da se dovolijo svobodne volitve. No in če gremo zdaj, kako je nastala slovenska država? To so bili štirje predpogoji ali pa štirje temelji, na kateri to sloni in v kateri se premalo ve. Prvič to, da je zmagal Demos pod vodstvom Jožeta Pučnika. Če to ne bi zmagal, če bi zmagali komunisti, vi morate vedeti, na prvih svobodnih volitvah so komunisti dobili samo 17%, ob tem, da so šoli en mesec zdaj govorili, da imajo 100% podporo slovenskega naroda in so 50 let tlačili na te podmeni, da jih narod 100% podpira. Ko se je prvič na tajnih volitvah pokazala volja naroda, so oni izgubili in zmagali Demos. Na osnovi tega si bila ustanovljena prva slovenska demokratična vlada, in veselimo, da imamo danes tukaj tri ministre te vlade z predsednikom na čelu, kar pomeni, da je ta današnji dogodek izjemno svečan in bo zapisan tudi v zgodovino. Drugi dogodek, že tisti dan, ko se je to ustanovilo, odnosno, ko smo v skupščini, smo tudi poslanec, kot je rekel Slavko, ko smo ustanovili vlado, sprejeli, je začela že akcija odzema orožja teritorialne obrambe. To je gospod Jože Pučnik, pa tudi ostali, ki vemo, zakaj se gre, označil kot velje zdajo, kajti stara garnitura s Kučanom v čelu in to vedela, pa ni preprečila. Se pravi, rojstvo prve demokratične vlade se je začelo z velje zdajo, ko so nam vzeli čez 80% orožja teritorialne obrambi in posledica tega je bila ustanovitev manevrske strukture narodne zaščite. To je drugi steber, kajti brez te oborožene sile, ki je v prvi fazi čuvala prvo demokratično oblast,
kajti mi smo imeli še trg komunističen sistem. Vse državna uprava, policija, sodstvo, vojska, vse je bilo komunistično, vsred tega potoček demokracije z Demosom in demokratično vlado na čelu. Se pravi, začela se je oborožena moč, ki je nujno potrebna, kajti vedeti moramo, realni svet temelji na dveh dejstvih. Imeti moraš moč argumenta in argument moči. In slovenska država v nastajanju si je ustvarjala argument moči, to pa je oborožena sila. Tretji stebr, Poljče, tudi to bo VSO praznoval 9. novembra, ko je 70 poslancev Demosa dejansko na nočni seji, ko smo ugotavljali, kako rešiti to bogo državo, ki je dejansko propadala. Vi veste, začel se je bojkot srbskega gospodarstva, trgi so se zapirali, slovenska podjetja so ostala brez dela, prišel je vdor monetarni sistem strani Srbske centralne banke in tako naprej in tako naprej. In ta odločitev, kljub temu, da smo bili popolnoma sami, vi morate veriti, da ta čudež se je dogajal v popolni mednarodni osami. Mi nismo imeli v tistem momentu nobenega zaveznika. Dobro se spomnim dogodka, ko smo poslanci razpravljali, kaj storiti, pride noter gospod Rupel, prav zdaj smo dobili depešo iz Pariza, ko nam naš konzul govori, da State Department, ameriško zunanje ministrstvo, kdor ne ve, nasprotuje slovensko osamosvojitvi. To je bilo za mene osebno, kot da mu nekdo polil z vedra mrzle vode, in mi smo na uro odmora, po eni uri odmora, smo rekli, košljivi, pardon izraz, Ameriko, mi gremo svoje pot naprej, no in tle se je dejansko potem izkazal gospod Janša, Bavčar, predvsem pa tudi Pučnik, ki je potem dvomljivce tudi v Demosu, ker mi tudi še nismo vedeli, da nastajajo oborožene strukture, to je bila preko velika tajna, to je vedelo samo par ljudi, mi poslanci Demosa nismo vedeli. Evo, pozdravljam gospoda Stanislava Venigarja, direktorja policije, dobrodošli. Kljub temu smo mi sprejeli najbolj pomembno odločitev za prihodnost slovenskega naroda, prav, da gremo na plebiscit. Tle je gospod Jože Pučnik pripričal tudi naše omahljivce na Demosu, da smo sprejeli in normalno potem četrti stebr, seveda plebiscit, kjer je slovenski narod pokazal z ogromno večino voljo, željo in hotenje in tudi v nadaljevanju tudi hrabrost, da to izvede, da naredimo samostojno slovensko državo. Da ti trije stebri bodo bodoče dejansko stebri slovenske države in samosvojitve. Ogromno drugih dogodkov, tudi v tej stvarih lahko govorimo uro, odnosno potem nadaljevanju, da tako preko sodelavca, odnosno sogovornika povedala zgodbo iz vlade. Ampak te štiri stebri so bili ključni. Seveda pa tudi volja slovenskega naroda, predvsem tudi terena, tudi Savinjska dolina se je tle izkazala z tega vedika so priznanje in spoštovanje strani VSO-ja vsem pogumnim prebivalcem Savinjske doline, ki ste v tistih časih dejansko pokazali pogum, tudi ljudje, ki so sprejemali orožje, to je bilo neverjetno hrabro dejanje. Po današnjega civilizacije, če bi nasprotna stran zmagala, bi oni imeli gor nalepko Al-Kaide. Bi rekli, to so teroristi, delajo proti briku pravni državi jugoslovanski, ne, in lahko jim razstrelimo hiše, jih postrelimo, zapravimo in mi svet plosko. To moramo vedeti. To so bili zelo hrabri ljudje in ta dogodek in ti ljudje morajo ostati v srcih, ki v spominu vseh Slovencev, ko so to naredili in tudi iz tega vedika tem ljudem strani VSO-ja so priznanje in zahvala. No, v nadaljevanju seveda potem je ta slovenska država, rekel, s pomočjo prebivalstva, ne pa s pomočjo dela politike, kajti opozicija je temu nasprotovala, kljub temu, da je bila plebiscitna volja nedvomno jasno izražena, je predana opozicija v parlamentu z vsemi sredstvi parlamentarnega boja, pa tudi drugimi temu nasprotovala, smo to slovensko državo uspeli narediti. Zdaj pa naprej. Zakaj smo danes to slovensko državo, ki smo s težko muko, z neverjetno hrabrostjo, pa tudi srečo uspeli dobiti, ne znamo oceniti, odnosno ena depresija, pa tudi eno stanje duha, ki pravijo, zakaj smo se za to borili. To je najbolj grozljivo, saj za mene kot človeka, ki sem se aktivno v to stvar ukvarjal, vključeval. Veste, kot železničari, mi smo dali 14 dni pred vojno za Slovenijo pismo podpore slovenski vladi, v kateri smo rekli, da sindikati železničarjev 100% podpiramo slovensko vlado, ne priznavamo okupacije in se bomo vsemi sredstvi sindikalnega in drugega boja uprli okupaciji. Jaz osebno sem pričakoval, da bo to gverilska vojna od 6 mesecev do 2 let. Tako globoko smo verjeli, da bomo šli v to, ne glede na posledice ob tem, da smo vedeli, da imamo tle vsaj na papirju močnega slovanske armado, pa tudi širše smo bili dejansko dokaj nebogljeni, ampak volja za to, da naredimo državo, je bila brezmejna.
In tle smo to naredili. Kaj pa potem bilo narobe? Jaz sem bil zelo dva dni nazaj na zboru za republiko okrogla miza o pravni državi, ko je gospod Jerovšek, ki je eden tudi od tvorcev slovenske ustave, dejansko priznal napako Demosa, odnosno tisti, ki so napisali ustavo, kakšna je bila ta napaka. Leta 1945 so komunisti z enim zakonom takoj anulirali vso zakonodajo bivše kraljevine Jugoslavije, ki je bila zakonodaja temelječa na pravnem civilizacijskem sistemu Evrope. To je bila evropska civilizacijska ustava in zakoni. In so rekli, noben zakon več ne velja, samo še ene izjeme, ki se jih oni določijo. Mi, demokrati, in tle je razlika med komunisti, ne, ki to naredijo iz noža, in demokrati, ki delamo v rokavicah, ne, smo pa sprejeli ustavni zakon, v katerem smo rekli, vsi zakoni veljajo, razen enih izjem, ni več socialistična, pa še kaj tazga. To je bilo, preko, neverjetno neumno dejanje z današnjega zornega kota. Ne? Ampak smo ga naredili. In kaj se naredi? Mi smo to krhko parlamentarno demokracijo za tržno ekonomijo, ki smo imeli v glavi, nismo povedali, kako to deluje, postavili na trdo jedro komunizma. Mi smo imeli vse inštitucije komunistične, od državne uprave, do bank, do pravosodja, do medijev, do šolskega sistema, treba samo krhka parlamentarna demokracija, en pravni okvir, ki je omogočil reko novo smer, ampak globih rezov pa ni bilo. Tudi potem, ko smo taj dveletni rok, da bojo tisti zakoni v bistvu v dveh letih jugoslovanskih spremenjeni v slovenske, do danes še eni zakoni niso, imamo še jugoslovansko zakonodajo. To pomeni, to je prvi, rekel, tak veliki kiks, čeprav ni bil namiren, tudi ta Demos ni imel za sabo nobene oborožene moči, mi smo imeli ljudstvo, ki je bilo pripravljeno žrtve, na vse ostalo, mi smo imeli inštitucij, kot so jih imeli oni, da govorimo o Sovi, o tajni policiji. Jaz osebno sem videl, ko sem bil v Komisiji za nadzor državne varnosti, spisek 700 udbovcev, vsak je imel od 7 do 10 špijunov na terenu, ki jih je plačeval z gotovino. To je delala prejšnja država, mi smo plačevali denar za to, da so nas lastni ljudje, namesto bi nas branili, špionirali, povajali, odnosno tudi zapirali po potrebi. In to, v to je prišel Demos za to krhko premadarno večino in slovensko demokratično vlado. No in če gremo pa zdaj na to zgodbo, ki se nam pa zdaj dogaja, ne, ker tle se ni nič naredilo, odnosno neke stvari se spremenile, tudi za vstopom Evropsko unijo pa v NATO, se je kup stvari veliko izboljšalo. Ampak vse te strukture, monopoli, pa te zgodbe iz prejšnjega sistema ne način obvladujejo Slovenijo, predvsem se pa pred nami dogaja rop stoletja. In to, kar se zdaj dogaja s Faktor bankom, z ostalimi starimi stvarmi, je znak za najhujši možni alarm, kajti tle nam dobesedno kradejo iz žepov nas in nam in našim otrokom premoženje in vso našo prihodnost ne način zavije v zelo negotovo prihodnost. Kude z tega vedika naprošam in želim članom in članicam v svojo, da ste dejansko tako pogumni, kot ste bili leta 1991, to zgodbo, ki nismo končali takrat in bo treba zdaj končati, kajti v prihodnost Slovenije v naših rokah. Hvala za poslušanje, prelepo se. Ki so v letih 1990 in 1991 skrivali orožje in svojo srčnost in pogumom dali izjemen prispevek k osamosvojitvi Slovenije. Za ta namen na oder vabim predsednika Združenja, gospoda Kmetiča, in predsednika območnega odbora, gospoda Cileška. Pomagala pa bo tudi lična hostesa. Gremo ker po vrsti. Osebno priznanje prejme kmetija Blatnik. Tukaj moram povedati, da je žal prisotna bolezen v tej družini in bodo priznanje prijeli kasneje. Ampak. Priznanje prejme kmetija Brdošek. Zdaj, da nismo spili kric, bomo tudi njim kasneje podelili to priznanje. Potem priznanje prejme kmetija Kisove.
žal tudi Kisovarja ni tukaj, torej bomo priznanje podelili kasneje. Posebno priznanje prejme kmetija Završnik. Domačija Artel. Priznanje bo prejel sin. Nadalje prejme priznanje domačija Kos. Priznanje prejme kmetija Jug. Priznanje prejme domačija Potočnik. Zdaj bomo so prisotni, torej bomo kasneje to priznanje podelili. Potem posebno priznanje za pomemben prispevek ohranjanju vrednot slovenske samosvojitve prejme gospod Stanislav Veniger. Komandir postaje milice v celu, pardon, postaje zdržavcu in je zelo, zelo sodeloval z teritorijalno obrambo, z organi občine in skratka ogromno pripomogel, da orožje ni prišlo v roke JLA.